Lepo zdrav, spoštovane gledalke in gledalci, v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. No, kot kaže, je v letošnjem poletju v Celju zaživela tudi mestna plaža s programom za najmlajše. Tako je bilo tukaj tudi minuli četrtek, ko je nastopilo lutkovno gledališče iz Velenje s princesko na zrno graha. Te pa prihaja princ. Tralala, tralala, cofko! Minuli četrtek se je na mestni plaži v Celju ob Savinjskem nabrežju, kjer je že nekaj let eno od prizorišč poletnih prireditev v Celju, zbralo lepo število malčkov in njihovih staršev. Zanje je tam nastopilo lutkovno gledališče iz Velenja s priredbo znane Andersenove pravljice Princeska na zrno graha v režiji Alice Čop. Predstava pripoveduje o tem, da je vredno čakati na tisto, kar si srčno želimo in ne pristajati na manj, kajti kjer je dobrota, je tudi ljubezen. V velenjski postavitvi princeske na zrno graha nastopa Esmeralda, lastnica potujoče komedijanske skupine, ki ima polne roke dela šolanjem dveh svojih novih pomočnikov, Antonija in Serafine. Hoja po vrvi in akrobatske veščine jima ne gredo, a pravita, da znata igrati z lutkami in da sta zvadila igrico princesa na zrno graha. In tako predstavita pravljico o princu, ki mora poiskati pravo nevesto. Tako se predstava odvija v živahnem, predvsem pa interaktivnem tempu z mladimi gledalci, ki so ji z glasnim komentiranjem zvesto sledili. Enega od mladih gledalcev smo tudi povprašali, kaj mu je bilo v pravljici najbolj všeč. Tak fajn, recimo tak, da je tisto predstava z ljudkom je bila najbolj všeč. Najbolj všeč mi je pa bila princesa in tisti čarobni grahat in ko se je premetavala. Kdaj pa je bila njena premiera in nekaj več o predstavi, pa nam je povedala njena avtorica, scenaristka in režiserka Alice Čop. Bila premiera, meni se zdi, da 2018 imamo 15 različnih predstav na repertoarju živih, ki jih igramo, tako da se ne spomnim res za vsako, ampak mislim, da 2018. In po moje smo 25-30 predstav odigrali, ampak ker igramo toliko različnih predstav, se jih nabere 60 letno od vsake nekaj malo. Ne? Tako da ne vem, koliko konkretno jih je bilo, to pa bi težko povedala. Ampak najbrž ste videli kovček, a ne? Mi smo iskali kovček, ki je star 100 let, ker smo si res zaželeli pokazati današnjemu gledalcu, kako so lutkari ali pa gledališniki nasploh potovali po svetu in igrali gledališče kjerkoli na sejmih, na trgih pred cerkvami, na prostem, v glavnem, na tak način so potovali dejansko in so imeli malo interakcije, nekaj akrobatskih veščin so pokazali in potem so seveda nastopali svojo predstavo. Tako da in kostumi in kovček in glasba, vse je pač iz tega obdobja nekako. Ne? Imamo glasbo na lajnu, kjer je stara tistih 100 več let. Ja. Predstavo je lutkovno gledališče iz Velenja pripravilo, kot rečeno, pod režijskim vodstvom in po scenariju znane lutkovne ustvarjavke Alice Čop. V sorežiji in na sceni Kajetana Čopa, pomoč pri njeni izdelavi je bila Andreja Zelenik, kostumografija je delo Naomi Čop, luč je oblikoval Davorin Štorgel, glasbo z uporabo ljudskih pesmi izvedenih na starinskih lajnah je pripravil Mitja Švener, lutke pa je izdelala družina Čop. In kako je režiserka Alice Čop doživela izvedbo predstave v Celju? Ja, fino, mi smo res v teh čudnih časih hvaležni za vsako izvedbo, ki je. Danes pa nas je za čudo bolj skrbel dež, pa nevihta kot koronavirus, ampak je zdržalo vreme, tako da smo zelo zadovoljni. Ja. Pa veliko trok je bilo, fajn so sodelovali, zelo smo super zadovoljni. V lutkovni predstavi Princeska na zrno graha nastopajo Vanja Kretič kot Esmeralda, Noemi Čop kot Seferina in Borut Ring kot Antonijo. Kako pa so izvajalci doživeli uprizoritev pred mladim celjskim občinstvom? Fajn, otroci so ful sodelovali, so odgovorili na nekaj vprašanj, na katerih ne bilo treba odgovarjati. Ne, ampak je ful lepo spet nastopati po tem koronskem obdobju. In je lepo, da otroci pridejo gledati, čeprav so ti neki še vedno. Imamo ta
varnostno razdaljo, pa te stvari, ampak vsem pridejo in uživajo v tej umetnosti lutkovnega gledališča, kar je zelo lepo videti. Ja, seveda, malo smo gledali v nebo, ali bo zdržalo in vreme je bilo namenjeno, tako da super. Otroci pa tudi, ne? Otroci zelo pridni, tako da lepo. Lutkovno gledališče Velenje, ki je pripravilo pričujočo predstavo Princeska na zrno graha v četrtek na celjski mestni plaži, je svojim delovanjem pričelo marca 2003. Leta. Od leta 2008 pa deluje v okviru festivala Velenje. V tem času so ustvarili kar 36 lutkovnih predstav. Od samega začetka pa ga vodi Alice Čop, ki je dokončala režijo in dramaturgijo na gledališki akademiji DAMU v Pragi, kjer je tudi magistrirala na katedri avtorskega gledališča ter igralske pedagogike. Sedaj tam dela tudi doktorat. Za gledališče piše scenarije, pa tudi glasbo za lastne avtorske pesmi in seveda režira. Pri scenografiji in občasno tudi pri režiji pa sodeluje tudi njen soprog Kajetan Čop, prav tako absolvent praške DAMU in bivši rdeči nosek. Skupno je v lutkovnem gledališču Velenje od njegovega začetka v 17 letih sodelovalo kar 30 mladih lutkarjev. Trenutno jih aktivno deluje 8. In kaj mlade pritegne k lutkovnemu ustvarjanju? Lutke so za mene tako obujanje notranjega otroka in ful rada nastopam za otroke in lutke so en tak lep način, da delam to. Zelo lep hobi je to, tako da res samo uživancija. Letno ima lutkovno gledališče Velenje cirka 60 nastopov, vsako leto pripravi 2 novi premieri. 18. julija so domačemu občinstvu predstavili najnovejšo eksperimentalno igrano gibalno lutkovno predstavo o majhni Anici. Ja, mi igramo zdaj, v Velenju smo nastopali že 4-krat, imeli smo prejšnji teden premiero, ki naj bi bila 23. maja, malo se nam je zavleklo, ampak smo vadili pridno doma med samoizolacijo, karanteno preko Skypa. In s koreografinjo smo delali in dekleti sta delali na besedilu pa z mano malo, tako da potem, ko smo dobili zeleno luč, da se lahko vrnemo v dvorano, smo bili dejansko pripravljeni in smo potem to hitro sfiniširali predstavo, ker smo začeli vaditi že februarja. In je bila zdaj premiera 18. julija, lep obisk, igrali smo notri v kulturnem domu, seveda s vsemi temi ukrepi, ki so nujni v teh časih, se pravi z maskami in dezinfekcijami, ampak je bil zelo lep obisk in lep oglas. Sedaj pa že pripravljajo novo predstavo z naslovom Hop z volkom v pravljico. Sicer pa gostujejo po vsej Sloveniji, velikokrat v abonmajih, tudi na poletnih festivalih in zimskih prireditvah, kot so Art Camp, Soboško poletje, Mestna plaža v Celju, Pivo in cvetje, Tačkov festival, Mladi fest, seveda na Pikinem festivalu v Velenju, pa na festivalih kot so Zrno soli, Pisani balon, Štrudel fest, Vilinsko mesto v Mariboru, Pomladna veternica in še. Nas pa je zanimalo, kakšni so njihovi bližnji načrti. Zdaj v soboto igramo na Soboškem poletju, v nedeljo igramo v Art Campu v Mariboru, v Velenju nas lahko vidite še 5-krat do konca avgusta, tako da ja, se trudimo popestriti otrokom praznične čase oziroma počitnice. No. Na 3-4 zdaj. Ja, ne, no, skupaj, no. 3-4, ja, pa na zdaj, no, ne, no. 3-4 zdaj. Zavala, aj zavala, aj dior. No, vi ga pa zdaj pospravi. Ja, pospravi. No, torej, ena od klasik za otroško dušo Princesa na zrno graha je očitno ogrela in pa tudi razumela najmlajše gledalce. Svojo interaktivno postavitvijo seveda. Toliko v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Hvala za vašo pozornost in pa prav lep pozdrav do prihodnjič.